Dobar dan, spoštovani ljubitelji in ljubiteljice nogometa. Na soncem obdani Bonifiki bo počasi vse na nared za začetek za ostale tekme četrtega kroga v prvi ligi. Telemach, domači Koper, ki je z 10 odigranimi tekmami zdaj na drugem mestu. Vrnil se je pravočasno dobrovoljc, toda napaka dobrovoljca. Tule je zdaj Cowley proti vratom in Guverac. Tole je obetala napad Kopra, Guverac, Barišić! Barišić proti Guveracu, tole je zdaj priložnost, Barišić je v kazenskem prostoru, Barišić in gol! 1-0, 41. minuta. Akcija po desni strani in Koprčani se veselijo vodstva. Max Barišić prihaja do 6. gola v letošnji sezoni. O, zdaj pa krasna podaja proti Palčiču. Tole je priložnost. Kovlin 2-0 za Koper. 43. minuta, odlična akcija Koprčanov in še drugi, co se lahko takole razveselili, tudi tisti najmlajši na koparski Bonifiki. Koprčani zdaj prihajajo do bolj občutne prednosti. Tole je Karič, Alič. Alič, dobra podaja, Juril na oddaljenejši vratnici, priložnost za Georgijeviča in na koncu. Ibričić s podajo, odlična priložnost in gol! Krasen zadetek Arnela Jakupoviča in Domžalčani po dobrih 5 minutah v tem drugem polčasu nižajo na 2-1. Ibričić je upisal asistenco, Jakupovič pa je prišel do 3. zadetka. Žužek tisti, ki je žogo poslal proti Kovliju. Veliko prostora, krasno Kovli. Barišić ima priložnost, Barišić, Perisin, 3-1. 3-1, to je tisto, kar pri Kopru najbolj obvladajo, bomo dejali. 56. minuta proti napad in znova +2 za koparsko zasedbo. Znova Ibričić. Ibričić je že v kazenskem prostoru. Ibričić in gol! 3-2. Ali je bil tule strelec Vuk ali Ibričić, to niti ni pomembno v tem trenutku. Pomembno je, da so se Domžalčani vrnili. 3-2. Tule priložno za Koprčane. Gol! Žan Bešir in Koper spet uhaja na +2. Kakšna tekma na Bonifiki. Kakšna tekma na Bonifiki, ko se Domžale približajo, Koper ponudi odgovor. Slobodan Vuk pred nekaj trenutki. Z mano je trener Kopra, gospod Zoran Zeljković. Kaj reči po takšni zmagi? 4-2, lahko tudi mogoče rečemo, da so zadetki prišli ob pravem času, 2 ob koncu prvega polčasa. Ja, sigurno. Skozi govorim, da je najtežje v nogometu dati gol. Mi smo jih dali 4, tako da na koncu mislim, da zasluženo zmaga. Domžale so na začetku drugega polčasa precej pritisnile proti vašim vratom, tudi znižale na 2-1, ampak spet ste imeli tisti pravi odgovor v obliki zadetka.
No, dobro, fanta sem rekel, da sem jezen na njih, ker se zavedam, kaj smo sposobni. Mogoče zveni prepotentno, ampak nismo dobro tekmo igrali. Ogromno nekih napak in če želimo iti više in tam obstati, bomo mogli te stvari popravljati. Z mano je trener Domžal, gospod Dejan Đuranović, poraz proti Kopru z 2-4. Koprčani so morebiti gole dosegli ravno v pravem času, kot se temu rado reče. Ja, mislim, da je tekma šla v tej smeri, da, da so mogoče domačini se malo bolj potegnili in neko, z neko energijo malo bolj vrčevali oziroma niso imeli. Mi smo nekako diktirali igro, veš v njihovi polovici, morali smo paziti na njihove protinapade, ampak ob nekako pomanjkanju koncentracije, zadnjih 5-6 minut prvega polčasa, dve neumnosti, dobimo dva zadetka in in potem zaostanek, katerega smo v drugem polčasu sicer dvakrat se vračali v igro, ampak zopet po neumnostih nismo vzpostavili neke premoči potem, ko smo zmanjšali zaostanek, hitro smo dobili gol na 3-1 in potem tudi, ko smo zmanjšali na 3-2, še na 4-2 in posledica tega je, da, da smo izgubili. Morda čisto takole na kratko, kaj je bil recimo danes razlog za tale poraz? Mislim, da so bile v glavnem individualne napake oziroma v določenih momentih zamujanje oziroma neodgovornost, kar so Koprčani, ki imajo kvaliteto od spredaj, znali to izkoristiti in te napake so nas pripeljale do tega, da so oni dosegli zadetke. Z mano je Ivica Guberac, zmaga 4-2 proti Domžalam, prekinitev niza treh pravzaprav tekem brez zmage. Kako ste vi videli tole tekmo? Ja, res, z psihološkega vidika zelo pomembna zmaga, ampak nič, naredili še nismo nič, kajti čez 3 dni nas čaka že nova tekma in moramo spet iskati nove pike, tako da gremo se danes poveseliti te pomembne zmage, ampak od jutri naprej treba razmišljati samo o celju in strmeti k nadaljevanju prvenstva. Vam tale ritem tekem povzroča kaj težav, kar precej tekem že v mesecu septembru? Ja, mislim, mi smo odigrali res dosti tekem zdaj v tem septembru, ampak hvala Bogu imamo dosti igralcev na razpolago, klop imamo močno, praktično v tem septembru nismo igrali niti enkrat tekmo z isto ekipo, dvakrat zapored, tako da trener res rotira in mislim, da je tu neka naša prednost, kajti imamo res veliko število igralcev, gremo reči nekako enako kvalitetnih in mislim, da se na igrišču spoh ne pozna, kdo igra, tako da kdor pride notri, da svoje, kdor štarta tekmo, da svoje, mislim, da je ta energija mora biti še naprej taka, kot je in mi moramo samo trdo delati in na koncu verjetno bomo tudi nagrajeni. Ne vem, če veste, ampak tole je bila 200. domača zmaga Kopra med prvo ligaško elito. Ste vedeli morda to, pa je bil zaradi tega tak pritisk? Mislim, vedeli smo to že proti Aluminiju doma, ker je naš napovedovalec rekel, da jo spodbujajo naše navijače, gremo pomagati fantom do 200. domače zmage in nažalost nam to ni uspelo proti Aluminiju, danes nam je uspelo, tako da smo srečni za to 200. zmago in jaz upam, da jih bo še enkrat toliko. Z mano igralec Domžal, Benjamin Markoš. Markoš, kako ste vi videli tole tekmo? Ja, začeli smo v redu, prvi polčas se mi zdi, da je bil dokaj izenačen. Pol proti koncu prvega polčasa nam je padla koncentracija, dobili smo dva dosti naivna zadetka. Potem v drugi polčas smo šli odločno, iskali smo priključitev, izenačenje. Uspeli nam je priključati, ampak smo potem spet dobili gol. Potem še enkrat isto se je zgodilo, tako da probali smo do konca, ampak se ni šlo.